Po dveh covidnih letih, ko so to vrstna izobraževanja potekala preko videopovezav, sta Nogometna zveza Slovenije in Zveza nogometnih trenerjev znova pripravila redni letni trenerski seminar. Potekal je v Portorožu in na stadionu Bonifica. Udeležilo se ga je dobrih 500 trenerjev in trenerk, ki so potrjevali Pro, UEFA Pro in UEFA A licence. Tema letošnjega seminarja so bile teoretične osnove in metodika učenja sodobne igre. Predsednik Nogometne zveze Radenko Mijatović je ob novem snidenju trenerjev poudaril. Moje sporočilo je, da delajo zavzeto, da sledijo trendom, sledijo usmeritvam v strokovnem delu in da skupaj z igralci, ki jih trenirajo, prinašajo neke nove uspehe v klubih in tudi v reprezentancah. Marca lani je krmilo našega največjega panožnega združenja, ki ima 1800 aktivnih članov, prevzel Bojan Prašnikar. Uvodoma je nagovoril slušatelje in predstavil glavne poudarke dvodnevnega druženja, ki je bilo usmerjeno v sledenje sodobnim trendom v nogometu oziroma iskanju stičnih točk s programi izobraževanja, ki so ga zastavili v državah, po katerih se zgledujemo. Ne želimo kopirati nekoga, želimo nekako ustvariti področje razmišljanja, v katerem bomo iskali svoje najboljše stvari. In to je tudi na tem seminarju. Mi bomo prikazali dejavnost na Hrvaškem, dejavnost v Nemčiji, dejavnost v Španiji in potem iskati tisto, kar je za nas najboljše. Predstavljeni sta bili Akademiji španskega Villarreala in nemškega Dortmunda. Največ pozornosti pa je veljala predstavitvi Akademije zagrebškega Dinama. Njen vodja Tomislav Butina je na stadionu Bonifica pripravil tudi praktični prikaz oziroma metodiko učenja igre. Demonstratori so bili člani mladinske ekipe Kopra. Kaj se lahko naučimo od modela oziroma enega od sestavnih delov zgodbe o uspehu, ki je Hrvaško ponovno pripeljala na svetovni zmagovalni oder? Mogoče bi izkoristil njihove besede. Sam Dinamo v zadnjih 20 letih veliko kopiral, ampak v zadnjem času se pa je osredotočil na sebe in na njihove lastne ideje. In mogoče je to tudi neka pot, ki kaže na to, da tudi mi v Sloveniji se moramo ozreti v sebe in neko svojo identiteto najti in iz tega izhajati. Med mlajšimi trenerji, ki se kalijo v tem poklicu, je tudi več reprezentantov, ki se vidijo v tovrstnem nadaljevanju nogometne poti. Domov so prinesli bogate izkušnje z igranjem v močnih evropskih ligah. Druženje z ostalimi trenerji je tudi zanje dobro izhodišče za nadaljne delo. Vemo, da ni veliko igralcev, da je igral na tem nivoju in vsak igralec, ki je igral in sodeloval z velikimi trenerji, lahko veliko da in prenese v Slovenijo. Igralec greš skozi kariero in si pod vodstvom različnih trenerjev, različnih idej in sigurno to ostane v tebi in lahko to izkoristiš, ko postaneš trener. Od vsakega trenerja si se nekaj naučil in poskušaš vzeti dobre stvari in to prenašati naprej. Če govorimo o vseh dimenzijah, ki smo jih danes tukaj čuli, naprimer od zagreška Dinama, bo to zelo težko, kajti vidimo, da ogromno vlagajo v individualno delo. Mi tukaj smo še malo od zadaj in jaz upam, da bomo hmalo prišli blizu njih. Vidimo, da so pravi ljudje tukaj, da lahko veliko odnesemo od seminarja in to je prav, da se mi tudi mladi trenerji učimo. V zadnjih letih je bil velik napredek storjen v ženskem nogometu, saj naše selekcije odločno izzivajo najboljše. Igralke pa se prebijajo v močne evropske klube. Trenerk, ki se posvečajo vzgoji mladih nogometašic, je 38. Če nisi tukaj v nekem konstantnem stiku s stroko, konec koncev tudi s tujimi strokovnjaki in da se ne sam izobražuješ, hitro zaspiš in res moraš biti, kar se tega tiče, ažuren. Trenerski seminar v Portorožu se je končal s podelitvijo certifikatov in didaktičnih pripomočkov trenerjem. Uspešen zaključek še enega druženja stroke, ki je usmerjeno v jutri, da bomo lahko po jutrišnjem nadaljevali s približevanjem najboljšim.